Živijo. Zdaj le imamo deževne dneve, pa premišljujemo, kako bomo preživeli preskok iz te civilizacije v naslednjo, ko bo brez elektrike. Izpolnjuje se Danielova prerokba ob koncu časa, to se zdaj dogaja. V tem trenutku, ko jaz govorim. Ja? In mi smo se odločili, da hočemo živeti tako, kot živijo v Rusiji, ko je gospod Putin, predsednik Rusije, izdal zakon, da bo podelil zemljo vsem brezposelnim, tistim, ki hočejo. On jim je podelil leta 2006 družinam od 2 do 4 hektarja vsake družini. In to zemljo so dobili v dedno last. In vse, kar gor pridelajo, lahko neobdavčeno prodajo ljudem, ki živijo v mestih. In spoštujem gospoda Putina za tak pogumen korak in srčno dejanje po nasvetu Anastasije, velike modre ženske iz sibirske tajge, iz Veneče cedre. Je zbirka knjig, napisal je pa Vladimir Magre, ta ženska je živa in je navdihnila cel svet, kako se pride nazaj v raj in načrt, kako se pride nazaj v raj, je v knjigi Anastasija. Tako da vabam predsednika gospoda Vladimir Putina, da pride k meni v Slovenijo na obisk. In ga prosim, če bo uspel blagosloviti svoj prihod, da nam pomaga izvesti ta načrt tudi v Sloveniji. Sklad kmetijskih zemljišč ima 400 tisoč hektarjev zemlje, neobdelane. 50 vasi v Sloveniji je zapuščenih. In tudi cerkev rimokatoliška po Jezusovem nauku ima ogromno zemlje in mi v enem letu lahko rešimo brezposelnost in brez domka. Tako da gospod Putin vabljen na obisk meni v Zlato jamo. Se vidimo čim prej.